Ok, še 3 imamo, a ne? Kdo se javi? No, gremo. Ima. Pa Tomaž, pa Maja. Mi je že fokus padel. Robert, ja, saj vem, je že malo dolgo. Ma ne, ta zvitek. Ja, mogoče, da ne bom nosil. Še malo pozornosti. Razlika med humanistično ter kognitivno psihologijo. Drugi del preskočil. Da, še razlagam. Ja, pri kognitivni zlasti fokus na menjavi, se pravi, vzorcev, občutkov, ta del tudi naše terapije, da res najdemo tista omejujoča prepričanja in potem tudi zamenjamo. Pri humanističnem pa glavnem tisto stik, da oseba v samem centru je dobra, da ima ta potencial, da je možen napredek, da je nek tak pristop pozitiven, optimističen, da ni predalčkanja, da je res to sočutje, empatija. Da je oseba v centru, a ne? Da je oseba v samem centru dogajanja njenega življenja. Potem pod humanistično spada tudi nenasilna komunikacija, biološki jaz, storje. Tako, ja, sočutje, empatija, stik, prisotnost. Tako. To, še kaj? Ne vem, če bo bolj vprašanje. Če še en tvoj primer, a ne, ki si recimo s kognitivnim delom rešila ali pa s humanističnim, kako ti je pomagalo recimo v tvojem življenju, v procesu terapije? Ja, kognitivno je zlasti najbolj te omejujoči vzorci. To sploh, kar je v podzavesti, ne, pa ni ozaveščen, pa vpliva na to, pač vpliva na naše življenje, kako delujemo, se pravi preseganje pač tega ima vpliv na trenutno življenje. Tako da to sigurno najbolje, ta menjava vzorcev, percepcija. Kaj pa kaj stoli, ki ti je bilo močno kdaj, pa si začutila kakšen premik pri sebi? Kot humanistično, ja. Nazadnje mogoče to, ko sem delala z očetom, sem dala očeta na stol. Ja, sem lahko se tako res, se pravi, dala na stol, začutila to energijo in se iskreno izrazila. Sicer je trajalo veliko časa in ni vedno tako, ampak nazadnje se mi zdi, da je bilo že bolj poglobljeno in da sem res lahko pol začutila njegovo rano in da imam isto rano. In pa sem ga doplažila, sprejela. Ja. To je takrat, ko si mi message poslala, ne? Ja, Si hvaležen. nikoli ne pošiljam, pa še to sem rekla, Saj kul. To sem bila pa ful hvaležna. Tako je bilo pa res uvid. Tisto, v teoriji vem, kako nekaj presvetli in se nekaj zgodi. In ti sem prav praktično tako videla, ko te nekaj zadane in se pravi v telesu tako prešifta in se odpre srce in nas sprejme. Tako da to je bil en tak močen šift v zadnjem času. Super, ja. Ok. Marta že daje naprej. Mi pomaga, pomočnica. Next, please. Kaj pa zdaj? Ma niso moje. Niso. Kaj sem zgodila med. Dobar. Prekognicija, regresija, primeri iz prakse. Prekognicija je nekako to, preko teh zunajčutnih zaznav, da lahko zaznamo prihodnost oziroma verjetno prihodnost, kaj se bo zgodilo, nekako tako pogled v vid. Ni fiksno, ampak mogoče najverjetnejši. Dobiš že predno se ti, to se meni ful pogosto dogaja, že predno se zgodi neka stvar, dobiš že informacijo, začutiš, enostavno veš. Ja, to.
Ja, se pravi, regresija je pa potem nekako, da gremo za nazaj pogledati v preteklost, pretekla življenja. Ki velikokrat pač vplivajo tudi na to življenje, ne, in včasih, če se ne najde kakega razloga, oziroma so vplivi tudi, se pravi, še odprej, kar je še v preteklih življenj, je takrat bolj smiselno pogledati za nazaj, kaj se je takrat zgodilo, se tam soočiti, pogledati kakšne prepričanja za obljube, kako nas to danes odpirajo. Kakšen svoj primer, ki si mogoče kaj ozavestila, videla, kako ti je to pomagalo ali pa poglobilo zavedanje? Humor. Kako se vidi, da je počasi uporabljeno. Ja, kako se vidi, ja, počasi pa ga pa plikne ven, pa se pa ukvarjate, ne, veste. Jaz tako mislim, nekaj sem ozavestila, ampak tako, mislim, Da ne prepričam. ne vem, res se ukvarjam z tem življenjem. Saj prav, da greš po fazah, najprej to. Saj to življenje je posledica vseh prejšnjih, tako da lej, če boš tle zrihtala, bo že večino podelala, tako da. Ja, ne vem, tako. Vsa pretekla življenja so nekaj zaspona, so povezana. To si imela tle, ko se zdaj ukvarjaš malo, ne, to področje ti zdaj buta ven, pa sram, pa vse to, ne. Zdaj te energije. Ok, si zadovoljna, v redu. Še tretje. No, naj bo manifestirano. Malo je še ostalo. Vedno te polške vzamem, pa niso v redu. Tako je dolg. Opišite tehniko praznega stola, tehniko dialoga na stolih in tehniko več stolov. Primeri iz lastne prakse, s klienti, kakšne vidne transformacije ste doživeli. Ja, to je se pravi del humanistične psihologije. Danes smo imeli primer. Ja, bom pol opisala tehnika praznega stola, se pravi, ko postavimo stol, pa pol prvo nekako pišemo energijo, izgled, veliko barvo, podobno kako izgleda, pol naslovimo po drugi osebi, se pravi, da se direktno pogovorimo s tem. Kaj se režijo zdaj si? In potem lahko se pač klient oziroma kdorkoli pač usede na ta stol, da pač postane ta energija in res začuti to. In ja, je to zelo močno, da doživi mogoče iz druge perspektive, ne dobi neko pogled, ko včasih se zataknemo nekam in tam pa res začutiš to in veliko tudi lažje nekako sprostiš. Dialoga na dveh stolih se veliko uporablja za dve eye poziciji, ki sta skregani med sabo, kako pogosto se duša, ego, recimo. Ja, pa dve kontradiktorni, tako da je konflikt, ne, da se lahko pol oseba pogovori s tema dvema delčkoma sebe. Te forali teh pozicij, ne, da jih sprejmem, da ni teh konfliktov, neravnovesij, da en preveč seka, pa en pa preveč povrača, recimo. Tehnika več stolov pa, ja, nas je veliko teh pozicij in lahko pač postavimo več stolov, 10 ali več in se pač malo vidimo, kakšna je ta postavitev v nas, da je res prav tako praktično. Vidimo, kako stojijo, kakšni so medsebojni povezavi,
so te da je sprejme. naši arhetipi, ne, ti notranji delčki nas, ki so še mogoče nekje potlačeni, ja, in tako. Ok, še kaj? Zdaj so primeri, da se v praksi skleniti. Imaš kakšen tak primer ali pa kako se spomniš? Lahko Ja, tudi enega sem jih prej tega opisala, drugič pa ne vem, blažje je tako začuti zdaj, konkretno. Ta je bil na zadnje, kaj je šlo takega. Aha, zdaj sem se spomnila na jezo. No, pa dajmo jezo. Kako sem imela težav z jezo in je tako bila ogromna. Ja. Moja mama je bila žrtev mojih napadov in metanja stvari. Zdaj mi je zanč povedala, koliko je hvaležna, da ti tako hodiš, ker si ful boljš. Ja, to je pa nekaj, kar se praktično dejansko vidi. Koliko je bilo meni jeze in to so stvari letele. Ja. Si obsojala. Imela skoraj boksersko vrečo in tako je letelo. Ja. Res ogromno. Ja. In pol, ne vem, sem res začutila to jezo. In tudi preko stolov, ja. Sicer se pol tekom več terapij, še to razpletljalo, ampak je zelo močno, ne, ko postaneš to, lahko poglobiš in kaj v zadnji. Tako je super orodje, da lahko poglobiš v zavedanje, glede določene situacije. Super. Si zadovoljna? Karici. No, uspešno upravljeno. Hvala. Hvala, boš brala nazaj. Hvala. Certifikati že čakajo, so vroči, ja. Kar, Tomaš, ja. Še Maja. Zadnja. Zadnji bodo prvi, so rekli. Jaz preberem. Ali imamo svobodno voljo, kaj kar je v prid in kaj proti svobodni volji. Filozofska, ja, dobro. Zelo filozofsko vprašanje. Ja, večplastno, lahko odgovoriš. Načeloma imamo svobodno voljo, ampak imamo pa precej omejitev, da jo lahko dejansko živeli, ker imamo precej ene prtljage, ki smo prinesli s sabo ali pa pridelali v tem življenju, ki nas omejuje, to so travme tega življenja, karma, kolektivno, veliko nekih nezavednih procesov in te nas v bistvu omejujejo, da nekako nimamo svobodne volje. Ja, da smo žrtve podzavesti, ne. Vplivov takšnih drugačnih. Ne, nismo? Ne več? Ja, ne več, ja. Okay. Tako da je, tako stremimo k temu, da bi imeli svobodno voljo, zdaj kot delač smo pa odvisni, ko delamo na sebi. Tukaj je zelo pomembno, ko delamo na sebi, da se nekako probamo utresti čim več te prtljage, ki smo imeli. Da gremo proti temu, da pridemo do neke svobodne volje. Da je več svobode v naših življenjih, več možnosti izbire. Ne? Da zavestno izbiramo, ne pa da smo na avtopilotu in nas fura pač podzavest, ne? V tem smislu. Okay. Še na svoj primer, mogoče z prakse. Ja, kako je bilo, kaj nisi zavedal, pa si bil na nekem programu, pa pol, kaj si mogoče kaj v zavestu videl ali pa presegel. To s prehrano tudi spada zraven, ker recimo svoboda v prehrani, ne, je tako, ko si mislil, da je svoboda to, da poješ vse tisto, kar ti zapaše pojesti. Pa v bistvu je svoboda, da se lahko jaz odločim, kaj bom jedel, ne, kaj me telo... Tako, kaj je craving. Kaj je craving, kaj me telo prisili. Tako, ja. Tudi, ja. Tako da se mi zdi, da tukaj sem trenutno v tem, da jaz izbiram, kaj pojem, ne, da me... Hrana izbira. Ja, hrana izbira, ja. Ja. In da
sicer tako na pol primer. Če kaj bi še bil primer. Da ne vem, čisto konkretno sem velike tega kolektivnega, ne, kako moram, pa kaj je prav, pa kako delovati in čim sem proti temu, sem v bistvu v konfliktu tudi s sabo, ker je to tako ponotranjen. Ja, te zapisi človeštva, vse, kar smo sprejeli kot zdravo zagotovo in da tako pač je, tako mora biti, ne. In potem se na to dostikrat obesimo, ne. Ja, da sem lahko zdaj bistveno bolj, ko bi rekel, ne da mi je vseeno, ampak da se ne obremenjujem s tem, kaj si drugi mislijo. Tudi če nekaj naredim, kar vem, da kolektivno ni sprejeto čisto okej. Ja. Da vem, da to ni moje, kar drugi delam, ampak da je to pač ima on s tem eno težavo, travmo in da je to njegovo. Ja, recimo ta pomembna stvar razmejitev, kaj je moje, kaj je to drugega. Ja. Da ne prevzemaš od drugega bremen. Ja, to je bilo zame kar veliko olajšanje. Že v službi, če je šef noro name, ko sem enkrat lahko videl, da to nima veze z mano, da ima to veze samo z njim, da sem ga lahko pol čisto v miru poslušal, me ni nič trigirali, pač on je svoje izjave, karkoli. Ja. Se te ni dotaknilo več? Se mi ni dotaknilo, ja. Kar pa prej ni bil primer. Ja. Sta imela dosti konflikta pa tako. Ja, no, pol je bilo, da sem še jaz noro, ne, in pol ni bilo konstruktivna debata. Ne. Bila nasilna komunikacija, razdiralna. Tako je. Ja. Ni bilo rezultata. Ni bilo, ja. Ok. Hvala. Naprej. Kaj je to avtentični jaz? No, to imamo kar veliko. Očitno imamo to fokus. Avtentični jaz je tudi drugi nivo. Ja. Ker se prav prvi je ta, ko smo mi žrtve kolektivnega vsega. Ja, vseh vplivov. Ja. Vse drugo vpliva na nas, ne. Pri avtentičnem jazu pa je ta del, da jaz prevzamem odgovornost zase, da vem, da jaz kreiram v bistvu svoje življenje, ne. Da se tega zavedam. In imam nekako to vizijo tudi, da lahko jaz prav uredim to svoje življenje, ne, in imam smer, kam delovati. Torej tukaj nekako pol sem usmerjen nas, na tem nivoju. Ker v onem prvem sem usmerjen bolj na ven, pa kako bojo drugi zdaj meni zadovoljili, pa kako sem žrtev, ne, tukaj sem pa v bistvu zdaj jaz tisti, ki to kreira. Si sem bolj soustvarjalec, ne? Tako je. Svojega življenja, ja. Ja. Okay. Kakšen primer, ki si šel recimo na kakšnem kejsu iz žrtve v soustvarjalca, kjer si naredil nek premik? Ja, tukaj bi se lahko navezal kar na primer, se pravi tega diferenciacije, kaj je moje, kaj je drugega. Da sem v bistvu hkrati v tem vidiku tudi prevzel, da to je tisto, kar mene trigira, da tisto je moje, ne. Da oni zunanji triggerji, niso nima veze, ne, kaj je z njimi. Tisto, kar mene proši, še zmer moje, ne. Ja. Ni trigger kriv za to, da mene proši. Ja. Vzrok je neka travma v tebi. Ja, vzrok je neka travma v meni in nepredelana. Da je zrihtan, da to mene več ne proši, ne, da moram najti vzrok. Ja. In moja sama empatija, da si dam tisto potrebo, ki je tam sicer manjkala, ker sem hotel, da me drugi zadovoljijo. In da to pol počasi izveneva. Da se nove nevronske povezave ustvarjajo, stare tukaj čim prej. Da odpadejo. Ja. Okay. Grejo po svoje. Super, hvala. Še tretje. Zakaj je za usposobljenost terapevta te pomembna, ustrezna, zdrava prehrana? To si zmanifestiral. Tvoje področje.
to je že eno uro govoril. Sam na kratko povej bistvo. Pač kot terapeut moram zdržati ta prostor, ki ga Ja. držim Ja. klientu. Ne. Ja. Če jaz nisem preskrbljen z vsem tem, Ja. ne bo zmanjkalo. Mhm. Moram držati. Ja, to ti izčrpa, ne? Telo. Te izčrpa Varen in, prostor držiš, to niso heci. Ja. Poh, če imaš kovalke v tem imeli več seans na dan, boste mogli paziti. Ja. Vse to rabimo, te Ja. vse nutriente, brez tega pač to ne gre. Ja. Je pa tudi, ne, verjetno tudi izgorela smo se te Ja, zadeve, lahko je. Ja. se dogajajo. Kjeri so pomembni, recimo, nutrienti, ta hranila, minerali mogoče. Zdaj, Tako. pomembno je ena stvar, ki je tako, če gleda splošno v pomanjkanju vitamin D3, ki ga dobimo večinoma na sončni svetlobi, in ker je trenutno življenje tako, da smo precej v zaprtih, je večina pomanjkanja tega. Potem, dobro, zdaj odvisno pa malo od prehrane, kakšne je, lahko je vitamin B12, tam, kjer je manj mesa, sploh pri veganski sploh ne. Potem magnezij rad primanjkuje, ne. Smo prej govorili. Vitamin, Kaj ja? Prdejo nujno K2 zraven, ne? Zato da drugače ne absorbira. ne absorbirajo. D3, K2, pa magnezij obvezno, skupaj pa omega 3 tudi bi bilo fajn dodajati. Ja, omega 3 tudi. Za vegane lahko tudi une iz alka, ne? Ali pa pač iz rib, iz olja. Ne? Omega 3 so tudi ključne. Ne? Omega 6 smo še. Ja. Te zdrave maščobe jesti, ne? Ja. Avokado pa vse te zadeve. Ne? To. Okay, še kaj tazga bi povedal tle? Tvoja izkušnja mogoče. Moja izkušnja je, da treba tudi junk food stran. Ja, fajn bi Ne bilo. samo Ne? dodati te stvari, tudi kakšne stvari stran. Ne. Ja. Moja čisto konkretna izkušnja je ta, ne, da se je tudi nazaj sem tako velikokrat povedal, da sem ves zmatran, takrat tudi na teropijah. To, ne, in, se pravi, ko sem zamenil to prehrano, v bistvu je to čisto skine. Prav nevredno, da je lahko toliko velik vpliv. Ja, očitno je, te hidrati so zelo obremenilni. Ne? Lahko. Ja. Mislim, lahko problem Ki je jih je sploh način preveč. ta prehrane, ki sem ga imel zadnjih Ja. 53 let, Ja. da so bili skozi prisotni v prehrani in je potem tudi mikrobiom v prebavilih tak, da to potrebuje in je pol enkrat, ko se je to spremenilo, se je vse skupaj začelo spreminjati in tudi ta trenutek, ko je začel to odmirati, ta mikrobiom je bilo tako, kot da sem čist bolan in gripa. Največ serotonina, dopamina se v črevesju tvori, ne, mislim, več kot 90%. Ne. Tako da mikrobiom podpreti zelo pomembno. Ne. Proprebiotiki, vse to. Ne. Ta hranila. Ne. Pa raznovrstna prehrana. Tako je, seveda. Veliko zelenjave, vlaknin, ne. Tudi sadje v končni fazi. Ne, vse to. Ja. Ok, zadovoljen. Super, no čestitam, bravo. Hvala, pa še Maja naša. Ja. No. Pa še zaključne zadeve. Še malo pozornosti. Kako deluje partnerska terapija, evolucija odnosa, primeri iz prakse? No, bravo, imaš izkušnjo tudi. Imam izkušnjo. No, bravo. Ja, v bistvu ta partnerska terapija zelo temelji na tej sočutni komunikaciji med partnerjema. Tako da je to v bistvu na ta način, da vsak gre vase in izrazi svoje pristne občutke v neki situaciji, v nekem konfliktu s partnerjem, ki jih je začutil. In te občutke partnerju izrazi, seveda terapevt to vse skupaj vodi in podpira. Se pravi, eden izmed partnerjev izraža te svoje občutke drugemu in potem nekako od svoje potrebe mu izrazi in potem je prošnja vedno na koncu, če bi lahko partner
na nek način njemu pripomogel, da bi bil pač v stiku s to potrebo. Tako da ja, na ta način v bistvu se partnera enak slišta en drugega res na nivoju potreb, kar je ful pomembno za... Se dela ta, ne, osmica. Ja, glede Občutki potrebe, da se povezujeta v srcu, ja, da je stik, ne. To. Tako da, ko se slišta pač na tem res nivoju potreb, pa ne pa ta naboj, pač doskrat gre stran in se pač pol ta konflikt nekako razreši. Ni več tega naboja in se pravi, ja, to potem tako konstruktivno vpliva pač na odnos, da se lahko razvija. Sprav, ni več tega zidu, ne, ampak pač, da se lahko odnos, da gre mogoče lahko stopničko višji, tako, da se lahko razvija naprej. Tako da ja, sam pristop je tak nežen, sočuten, pač deluje, tako da ja. Primer tvoj, mogoče, kaj si imela? Moj primer, ja, da sem se zelo dosti vrtela okrog tega, se pravi, moji občutki, v bistvu sem imela ful podobno oba dva. Ampak moji občutki so bili, se pravi, da nisem videna, nisem slišana, nisem spoštovana. Pri njemu pa je tudi bilo, da nekako, da ni spoštovan, da pač ni mu bila všeč moja tišina, kaj je še pač v povezavi z mamo in tako. In pol, ja, ko sem se slišala, mislim, nama je pomagal. To je bil en tak dober začetek, sem nisem bila velikrat, ampak en dober začetek je lahko drugače komunicirala. Zdaj sem nekako zavesla, kaj je zadnji, se pravi, razumljeni občutki potrebe in da lahko na ta način tako se res zdaj ful bolj tako pogovarjamo. Ja, mogoče kdaj še z malo premalo sočutja, ampak tako... Se malo zavesta pa, ups, kaj sem zdaj, ne? Šla v neko ali pa v neko krivdo obsojene in greš vase, okay, kaj čutam, ne? Občutki potrebe si najprej daš, ne? Ko rabiš, ne pričakuješ od partnerja, ampak si daš, se poglobiš vase in potem greš z namenom odnos, da daš, ne da pričakuješ, da boš dobil, ne. To je tisti ključ, ki se zgodi, da daš iz srca in potem itak tudi kaj lepšega dobiš. V bistvu ti več nič ne rabiš, na zadovoljene ti potrebe in potem res... Ne pričakuješ, ne, ker čim pa ti pričakuješ, pa izsiljuješ drug od drugega, je to ping-pong. Tle nimaš pol, razrešitve, ne. To je bilo pomembno, ko si enkrat rekel, da kaj v bistvu, zakaj bi nam drug mogel nekaj dati, nekaj drugega nekaj pričakujemo, zahtevamo, pa smo nasilni. Tako. To je bil tudi en tak moment za mene, da res pač prevzamem odgovornost in pač ni stvar kogarkoli drugega, da meni karkoli da, ampak pač moram sama poskrbeti za to. S to srčno komunikacijo je to pol ful lažje, samo empatijo, svojo komunikacijo samim sabo, lažje si daš to in pa ne rabiš to podzumiti. Super. Hvala, kar naprej. Kako poteka kvantna manifestacija iz kvantnega enotnega polja zavesti v primeri uspešnih manifestacij? Se pravi, pomembno je najprej, da se povežemo z enotnim poljem, da pridemo v ta stik in potem damo v tem enotnem polju, se pravi, namero za to manifestacijo. Namera mora biti res taka jasna, se pravi, nedvoumna. Kaj je pomembno, da ne pozabimo pri nameri? Da je pozitivna. Ja, pa še nekaj. Varovalke? Ja, na najvišje najboljše način brez trpljenja. Ne pozabiti. Kaj slabega ne skriva. Ja, se veste, on kaj šel k saj babi, ne, hoče $1 milijon in je dobil kot zavarovalnino, odškodnino, ne, ker je pač ni imel tega razrešenega, ne, mislil, da je sam denar pomemben, ne, nič drugega in je imel lekcijo, ne. Ja, te letalske nesreče, ne. Ja, k se je vračal domov. Ja, varovalke so pomembne, pol pa v bistvu je fajn, da mi že da si predstavljamo take vizualizacije, da si to že predstavljamo, da to že imamo, da to nekako že živimo.
gremo v to hvaležnost. Ne? Hvaležnost, ja, hvaležnost je zelo pomembna. Ja, odpira srce. Ne? Ja, mislim, da smo že hvaležni, bolj kot smo, da to imamo, smo Mhm. hvaležni za to. Pa tudi fajn je bilo tale, se pravi, mislim, mora biti neka konstruktivna akcija. Ja, tako, kot delovanje. Ne samo, da čakaš ne, doma, Ja, živimo. da boš zadev na lotusa in liste kupa, ne? Ker če ne bo šlo, nekaj moraš narediti, ne? Če češ dobiti. Ja, kakšen korak pač moramo narediti. Ja, korak v smeri cilja. Pa da se kaj še. Aha, da se odvežemo od rezultata. Tako, da smo nenavezani. Ja, da se Let it zgodi, be. kar se zgodi. Ne se zgodi. Ja, Ne. namero smo dali. Tako, zaupamo, vidimo, čutimo več, kot je čustev noter, boljše je, da smo hvaležni, a ne, in da si to že večkrat predstavljamo, vizualiziramo, s tem pospešimo kreacijo. Ne. To je v bistvu tisto ključno, ker še tvoj primer, če ti je kaj uspel, mogoče tako tazga. Ja, jaz drugače res manifestiram ne to, ker Aha. mogoče mi malo manjka še tega zaupanja. Mhm. Ampak vem, da pa smo na enem izmed začetnih petica med seminarjev, smo si mogli tako kar nekaj, a ne, si prav rekel, da nekaj, ki se bo zgodilo v enem letu, dveh. In sem jaz takrat si res avto. Nekaj, ki mi res ne pomeni to, da sem se lahko odvezala. No, Sem bravo. dejansko dobila ta avto, pač na en lahkoten Ja, način. ja, sem no, tako evo. Skoraj kar prišla, ja, ne, in sem pač imela ta nov avto. In No, evo. to recimo ena taka stvar, no. Mhm. Ja. Moram se pa tukaj malo ojačati. Malo večkrat se lotiti tega. Mhm. Malo bolj verjeti vase. Verjetno si zato dobila to vprašanje. Da še tukaj se Ja, podpreš. ja, Ja, ja. Ok, super. Hvala, še enega. Mhm. Kaj je učil Abraham Maslow? Piramida potreb z vidika vodenja sense. Tako to. Ja, Abraham Maslow, vem, da je imel tole, ja, piramido potreb, kjer so v bistvu v tem osnovnem nivoju so te neke fizične, fiziološke potrebe. Potem je potreba po varnosti, potreba po spoštovanju, tole pa ta duhovna potreba. Samo resničitev na vrhu. Piramida potreb iz vidika vodenja seanse. Kako bi to povezala, ko bi bilo to pomembno, recimo, da gremo v seansah postopno po nekih fazah, ne, napredka, ne. Se pravi, verjetno, da ne gremo takoj v neko duhovnost, Ja, ampak ja. najprej to. Ja, Se pravi, real life, ne. Gremo oče, mama, odnosi, kje ti ne štima, ne. Finance, varnost, ki se ne, tako, da greš po stopnjah, tako kot je tukaj, ne. To, še kaj tazga bi tle rekla. Ja, ta postopnost, ja. Mislim, da je ful pomembna. Tako stoha jaz presepno čutim glih te temelje, ja, da je ful važno si res to postaviti, no, ko mogoče bi jaz dostkrat šla rajš na kakšne višje nivoje. Tako, ampak glih to mi manjka, ne, in jaz to počutim, ja, da moraš najprej to postaviti in je to ful pomembno, da lahko živiš to življenje. Da se lahko tukaj najprej nekako uresničiš, pa da pač postopoma napreduješ naprej. Ja, ne vem pa kaj bi še kaj drugega se povedala s tem. Tvoj primer, mogoče, ko si šla v procesu s tvojih seans, recimo, ko si videla, s čim si se najprej ukvarjala, mogoče s čim se zdaj ukvarjaš, da vidimo mogoče to dinamiko. Ja, lih najprej v to, ne, se pravi, najprej so bile res te drame tukaj. Se pravi, vse odnosi, družina, brat, mama, oče, partner, seveda je bil tako ena taka velika stvar pri meni. Tako da ja, najprej sem res to vse reševala, pa zdaj pa že dostkrat je pa tako mogoče že malo tudi transpersonalno, no, se že malo tudi kdaj dignala od tega, da res že kakšne druge aspekte pogledati, ne, pa tudi
Ja, pa mogoče zavest, ne, že delam z zavestjo, pa vem, da mi to ful pomaga, ker pač takrat se mi marsikaj razjasni, pa tudi tako zelo zdravilno je, ker pač ta zavest presvetli in je res tako, se mi zdi, da mi ful pomaga, pa tudi na teh nižjih nivojih. Tako da ja, mislim, pri sebi zelo vidim te stopničke, pač kako postopno naprej in ja, se mi to zdi res ful pomembno. Ja, ta postopen evolucija, postopen razvoj zavesti, a ne? Brez preskakovanja, ne? Kot bi nekateri hotela, ne? Iz mentalnega kar na subtilni, ne vem kam, ne, pa vemo, da to ne gre, ne? Potem so duhovni mentalci, ne? Ki mislijo, kje že so, niso pa osnov popucali, ne? Prizemljena duhovnost. Ni idealizirana, ampak je zelo tako realna, prizemljena. To je to, ne? Ključ, ja. Super, to je to, hvala. Odlično upravljeno. Super. No, Roberta, boš še enega potegnil za fora? Ne bi? Okay. Cool. Evo, zdaj pa še pokličemo vse, zdaj imamo še ta zaključni del, a ne? Samo da jaz tole pogledam. Tri, čakaj samo malo. Ne, pol malče kasneje še, čakaj. Modul 3. 4, modul 1, modul 3. Okej, tole imamo pa zdaj pripravljeno. Smo si zaslužili, ne? Diplomce, pa sam še par zaključnih misli. Nisem uspel vsega še updatati, ampak nič hudega. Važno, da poanto zadanemo, da bomo začutili to vibro, to energijo, ne? Za zaključek teh 2 let procesa. Ja, vsak je prišel svojo zgodbo, ne? Smo se srečali pred 2 letoma. S svojimi vprašanji, s svojimi ranami, bolečinami, s svojim iskanjem. In morda je bil nekje v zadju tih občutek, ki ga v bistvu mnogo ljudi nosi v sebi. In sicer, da mora obstajati nekaj več. Nek globlji smisel. Pridejo vsi. Nek prostor v nas, kjer življenje ni boj, ampak pretok. In v teh dneh, mesecih, zdaj že letih, nismo iskali popolnosti. Nismo poskušali postati nekdo drug. Spominjali smo se,
Spomnili smo se, kdo smo, ko odložimo stare zgodbe, stare vzorce, travme in strahove. Ko se nekoliko umiri in ko telo spet začne dihati svobodneje. In v tistih trenutkih tišine, ko smo sedeli skupaj, ko smo poslušali drug drugega, ko smo si dovolili biti ranljivi in resnični, se je začelo dogajati nekaj zelo preprostega. Polje, tisto inteligentno, neskončno polje obstoja vsega, kar je naše brezmejne zavesti, ki nas v resnici vse povezuje. In to smo mi v resnici. To polje, iz katerega prihaja življenje samo. In takrat človek spozna nekaj zelo pomembnega, da enost ni ideja, ni filozofija in ni tehnika. Enost je način bivanja. Torej, trenutek, ko več ne bežimo od sebe, ko se iskreno soočimo z vsem, kar se je potrebno soočiti na poti življenja. Ko ne potrebujemo več dokazovati svoje vrednosti. Ko ne iščemo več potrditve zunaj sebe. Gre za trenutek, ko preprosto stojimo v sebi, v zavedanju, v prisotnosti. Mirno, prisotno in resnično, ko res živimo svoj polni pristni potencial. In iz tega prostora se zgodi nekaj čudovitega. Besede postanejo mehkejše, pogledi postanejo toplejši, odnosi postanejo bolj iskreni. In ne zato, ker bi se trudili biti boljši, ampak zato, ker iz nas začne govoriti globlja resnica, globlje zavedanje, ki smo ga skupaj poglabljali sedaj že 2 leti. In ko človek živi iz tega prostora, ne potrebuje več igrati vlog. Ne potrebuje biti ne žrtev, ne rešitelj, ne napadalec. Preprosto samo je. In iz tega bivanja začne nastajati novo življenje. Življenje, kjer resnica ni napad, kjer meje niso ločitev, kjer ljubezen ni odvisnost. Življenje, kjer lahko stojimo v svetu, zavestni, prisotni, sredi vseh njegovih izzivov. In vseeno ostanemo povezani s tem neskončnim poljem, neskončne zavesti, ki smo. To je utelešena enost. In to prebujamo, aktiviramo skupaj, še vedno naprej. Ne na meditacijski blazini, ampak v pogovoru s partnerjem, v odnosu z otroki, v službi, v konfliktu, v trenutkih negotovosti. Živimo to izvorno resnico, ki smo jo skupaj prebujali. Utelešena enost pomeni, da se spomnimo, da smo več kot naše misli, več kot naši strahovi, več kot vse naše stare zgodbe življenja, ki smo jih živeli. In vsak od nas nosi v sebi dragoceno resnico, novo tišino, novo jasnost in nov globok stik s seboj. Morda svet tega ne bo razumel vsakič. Toda svet zelo jasno čuti prisotnost človeka, ki je doma v sebi, v svojem zavedanju, v svojem novem domu, nove resnice, nove svobode, ki smo jo aktivirali skupaj. Ne potrebujemo veliko besed, ampak njegova prisotnost govori sama od sebe. In morda je to največje darilo, ki ga lahko damo svetu. Da smo zgled, da smo ta primer, da se da, da je možno, tudi ko je težko, tudi ko bi najraje obupal. Torej ne gre za popolnost, ne močni nadzor, ampak zavestno prisotnost, tukaj in zdaj, da smo tukaj drug za drugega, da si stojimo ob strani, da smo drug do drugega sočutni, da zmoremo pogledati globje, onkraj vizije 3D sveta. In ko človek živi iz tega prostora, postanemo dejansko ta prostor, kjer se lahko tudi drugi spomnijo sebe, svoje izvorne resnice. In ko držimo prostor drugim v terapiji, v seansah, ko pomagamo drugim, da se spominjajo, kdo v resnici so, je to največje darilo, ki ga lahko damo sebi in svetu.
Morda je to tisti globi pomen naših trenutkov, da ne odidete z tega programa šole, ne, ki se drugače nadaljuje še naprej, samo z novimi tehnikami, orodji, ampak s spominom, aktiviranim spominom, kdo mi v resnici smo, kot čista, popolna božanska bitja. In ko smo res v stiku z resnico, in ko boste jutri v relativnem življenju, v prometu, v službi, v odnosih z ljudmi, se vedno spomnite tega, kdo vi v resnici ste. In prebudite ta aktiviran spomin. Ustavite se. Zaznajte dih. Zaznajte svoje srce, ki ve. Zaznajte prostor okoli sebe. In se spomnite. Poljenosti je vedno tukaj. Tišina je vedno tukaj. In enost ni nekaj, kar bi morali ustvariti, ker že prebiva v naših srcih. Gre za nekaj, kar si samo dovolimo, da se izrazi. Ko ji dovolimo živeti skozi nas, skozi naše odprto srce. Postane naše življenje samo po sebi darilo svetu. Hvala vam za pogum, za iskrenost. Hvala, ker ste bili in ste še pripravljeni stopati globje od relativne realnosti večine ljudi. Hvala, ker boste to prisotnost nesti naprej v življenju. V pomoč sočloveku, ki je v stiski, ki rabi našo pomoč, našo ljubečo skrb, našo sočutno podporo. Ne samo kot ideja, ampak kot način bivanja, kot utelešena enost tukaj in zdaj. Hvala res za vašo zavestno prisotnost, za ljubezen, za sočutje, za zdravljenje, za vse lepo. Neskončno hvaležen za to milost, ki mi je bila dana, pa veliko odgovornost, ki mi je tudi zaupana. Hvala moji Barbi za vse procese, za vso kreacijo. Hvala vsakmu od vas. Nismo več isti, nihče od nas. Vsi smo zrasli, vsi smo šli na novo raven bivanja, zavedanja. In hvala, ker ste, hvala, ker smo in potujemo naprej. Gremo naprej, pogumno, v novo življenje, v novo realnost, v novo resnico. Mogoče tako naredim eno slikco, ker ste že fajn video bom pa pol. Tole bom pa potem. Zdaj pa je čas za certifikate, ki ste si jih prislužili, tako da vsi ste uspešno, še en aplavz si dajmo, bravo. Uspešno upravili. Potem vas vabim, ko podelimo certifikate, naredimo še te končne stikce, da jih obeležimo, pa bomo potem jih dobili, oziroma jih boste tudi dobili. Takole izgledajo certifikati za ta del, v redu. Ja. Potem bomo dali tudi, tle smo pripravili zdaj časa, etične kodese in tako, boste dobili kasneje. Tako da dobite zdaj tele diplomce. Gremo, dve sta pa zone, ki sta že. Ja, fajn bi bilo, da kdo slika, mogoče, da bi vsako podelitev slikali, pa da obeležimo. Jaz snemam na tole, a boš služben, ne služben. Kje je? Ne služben telefon, tako da bomo imela, prav. Pa bomo tako slikali. Zdaj bolnika. Daj sem kamero malo v grišču. Okay. Se še spomnite začetka? Čutim stisko pri Marti.
Ja. Alenki, ker avtopica je zdolj že biti v Ja, avtu, sorry. ima avtobus, če Dajmo najprej slikce narediti, pa potem, čakaj, bom zdaj s tem, ker nimam ga. Bomo drug teden, ja, saj prav. Sam da naredimo še video, boste malo povedali, pa bomo tiste certifikate še na koncu. Čakaj, slikce. Tako da potem prejdi še Nika. Prejdi Barbie gor. Zakaj ne? Prejdi. Kot podpora ljubeča. Z nami. Ja, kaj zdaj? Ja. bi se lažje navadil. No. Ok, 3, 4, cheese. Takole. Tole je moja stara verzija, čkule. Cheese. Roke gor še. Roke gor. So še certifikati. Tole. Zdaj pa še video. Evo, zdaj imamo aprilski seminar, vsi so uspešno opravili tale izpit za 2 leti. Šola, bravo. Šola življenja, randa. Da evo, nadaljujemo še v 3. letnik, za pogumne, za tiste, ki grejo res do konca. Tako da krasni ste, pogumni, iskreni, srčni, veliki preboji, kaj lahko to narediš v 2 letih poglobljenega dela na sebi. Mislim, da smo videli, kakšne transformacije, kakšne terapije že delajo tudi naši terapevti, ne? Ja, vsi. Tako da ste krasni, odlični, tukaj so certifikati, tako da mogoče nekateri že mogli jeti, ampak ostanejo. Dobijo certifikat vsi, tako da še en aplavz, bravo. Hvala naši Barbie za vso podporo in ljubezen in sočutje. Evo, zdaj pa kjerim se modidam najprej, ne? Sabina. Ja, sej lahko slikaš. A ta? Ne. Tale. Dajmo kar po vrst. Sabina Rihel-Petrovič, bravo. Ja, hvala. Lahko tudi flash daš, če češ gor, moš tisti. Naša Marta Kotnik. Fajn je, da se še tole. Še komu mudi, zelo hudo. Alenka, bravo. Hvala. Ja, deva. Evo, juhu. Hvala. Bravo. No, Bernarda, Marko, bravo. Ja, je lepo. Ja, še slikajte.
Lepa si. Ja, super. Ema Glušič, bravo. Mlajša naša. Škola, ja bi se ga videl. Super, bravo. Hvala. Ja, Gaber, mogoče da je drugič. Jasmina, naša. Bravo. Hvala. Carmen, evo, imajo. Carmen, bravo. Bravo, tebi. Maja, Umek. Hvala, ki smo, ne? Gremo čez vse. Da, ne vidim. Hvala. Milanka, Šantel, bravo. Ja, Perhak. Hvala tebi. Ja, vse se. Kam se bomo Tole, evo, bo naša mojstrica slikala. Robert, ja. Moli, da bo dobil tudi certifikat. Reči ja, pa si. Nika Kunstel, no, zdaj pa kdo drug slika. Nika, bravo. Zmogli smo, vidiš, da gre. Zvajmo podporo. Hvala. Thank you. Robert Kuc, no, si je tudi zaslužil, bravo. Hvala, ja. Hvala te, Mare. Boš mojster. No. Ti si edini v celi skupini, ki se ve, da znaš. Ja, boš vprašal. In še Tomaž Peršin. Evo, odlično. Takole. Odlično. Gaber pa če pride, kdaj pa dobi bolj kasneje, ne? Da upam, da bo če nekaj prej spoklical, pa mu ga bom dal, vse si zaslužil. modalna mera? Ja, modalna mero, evo. A smo zdaj še, a so že šli eni? Ja, pol ni kaj, no. V soboto bomo poslali maila, ne, se greste vsi, a ne, načeloma 11. Tako, ja. On je že skoraj naš. Ja, ja. Ja. Kanika bomo javali, no, tako da, evo. Prav.
Evo, smo zaključili tudi ta del, tako da uživajte življenje, pa se vidimo maja na 3. letniku seminarja, tako da uživajte, pa se vidimo, pa. Čau.